Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, dober večer in lepo pozdravljeni. Vabljeni k spremljanju oddaje Skrbimo za zdravje. Mnogo ljudi se bori z odvečnimi kilogrami in vsakdo, ki je poskušal spremeniti svoj življenjski slog, lahko pove, da je to izjemno težka pot. Tistim, ki uspe spremeniti svoje prehranske navade in uspešno shujšajo na željeno telesno težo, se počutijo kot pravi zmagovalci. Žal pa včasih ne gre samo z dietami in zdravim načinom prehranjevanja. Prisluhnimo zgodbi Maje Acman, ki ni uspela s klasičnimi dietami in se je odločila za bariatrično operacijo želodca. V bistvu, jaz sem bila skozi bolj močnejše postave, bolj ne še v osnovni šoli toliko debela, ker sem pač, ko smo šli stara, malo zbolela in sem jedla eno leto pa pol tablete za apetit. Na to pa sem dobila jaz apetit in sem jedla. V srednji šoli sem že, v koncu osnovne šole sem že imela okrog tromestnega števila. V srednji šoli se je že začelo tromestno število, na kar je pa to samo se dopolnjevalo. Ne. Ko sem se poročila, z 116 kilami, 119. Potem sem rodila z 130 kilami, potem je pa prišla številka na 176 maksimum. To sploh ne znam definirati. Jedla sem. Ne vem, jaz sem lahko šla naprimer v kako okrepčevalnico, na hamburger, pojedla to, sem prišla domov, pa še bom en sendvič. To so tako. Jaz, ko sem pa razmišljala, ne, ni bilo boljšega, ko ne en mali sendvič, pa majoneza, pa jaz sem bolj bila, mislim, na kruh, meso, take stvari, ampak količinsko, ker mene je v bistvu, skoraj sem bila lačna, kar lahko bi jedla. Ali pa zvečer, naprimer, ko se je vse umirilo, hčerka šla spat, mož šel spat, jaz sem pa to pre televizor, no, zdaj bomo malo jedli. Pa še malo bomo čipsa, pa skoraj sem v bistvu jedla, ne. Ne mislim, ko bi saj male količine, pa zdravo hrano. Tako sem pa kalorično, pa ogromno, ne. Nisem pa bila tis jedec, ko bi, naprimer, po noči ostala, pa šla v hladilnik siskat ali pa čokolade. Jaz sem količinsko velika. Ne, v bistvu mene ni nikoli ganilo moje kile, ne, prej v mladosti, ne. Edino dve leti preden sem pač bila 30, ne, sem pa videla, da je pa malo preveč, ne, ker nisem mogla več spati. Ne, spanjem sem ostala in sem, da je kar sede za poslo, za spala, ne. Najbolj me je pa prizadelo, ko sem šla na morju, ko sem hotela iti v eno, pač en kafič in moja rit ni šla v tisto, ne. Sem se malo zamislila, zdaj pa dost, ne. Pa zdravom ta male nisem mogla delati teh športnih aktivnostih, ki pač druge mame bi lahko. Ampak najbolj me je pa, v bistvu, kaj rečem, streznalo tisto, zdaj pa stov ne mogla priti, ne. Tako ali tako sem vsakeč, a više, še strahom, a bo stov zdržil, a bo, recimo, do koliko kil pa tale stov zdrži, ne, a je do 100, ujoj, to pa nam se mogla osediti, ne, ali pa, ne vem, nisem mogla iti, kak je na letalo, recimo, moja želja je bila skok s padalom, je bilo samo do 110 kil maksimum, moraš mi, da lahko gre spočiti in take stvari so pol v podzavesti, pač mi malo trkale na podzavestne. Jaz pravim, moj primer bi lahko rekla, da je to zasvojeno. To je v bistvu navada, pa potreba. Jaz sem bila lačna, mene želodec zbolel od lakote. Se mi zdi, da zdaj bom pa isto pojedla, pa me ne bo več želodec zbolel. Neko praznino sem čutila, se mi zdi, ker že tukaj zgleda raztegen bil želodec. Ali. Ona ni bila huda, ona je bolj tisto. Zakaj je tak, ne? Mislim, tisto,
začudena, ne? Ker nje je bilo to normalno. Nje je bilo normalno, da je pač mami ne more iti, ne vem, na kolo, da mami ne more tekati. Čeprav, v bistvu sem jaz s svojimi kilami še kar dost z njo to delala, ampak ni bilo to tako, kar pač bi lahko. Ja, spomnim se v vrtcu, ne, ko sem šla po njo, je rekla, jo, mami, meni so pa rekli, tvoja mami je pa bolj debela, ne. Pa tudi po spremembo so tudi hitro opazili, ne. Je bilo to. Zakaj pa recimo, mami, ti ne moreš iz mano tekati, je opazila, ne. Ne, jaz sem v bistvu vse diete zadala skor. Od šole hujšanja do uhančkov proti hujšanju, do čajev, do tablet. Tudi, potem sem že gledala tablete iz črnega trga, zapestnic, vse. Recimo, jaz pravim, da to jojo učinek diet. Se moraš pač prilagoditi življenje, če hočeš, da ti uspe. Ne? Tudi ločevalno dieto, ko so jo tako pevali. Ne? Jaz sem v enem mesecu 25 kil shujšala. Sam drug mesec sem pa jaz 30 kil si jih nazaj dobila, ne. Tako da shujšaš pa neha, mislim, se zrediš, ne. Recimo doma sem pila čaj, sem si nabavila, čang, šlank ali pa te, mislim, te. Doma so mi ati, mamca kuhali, jaz redno pila, kile so bile iste. Sam nisem pa povedala, da sem šla pa stari mami na jajčke z ocvirki, ne. ali pa take stvari, ne. Jaz sem velik gledala televizijo, ne, o teh operacijah, recimo v salonu sem čula, da pač delajo to v Slovengradski bolnišnici. Takrat, ko sem pa bila na morju, ne, ko sem ni šla v stol, zdaj pa dost. Drugi dan sem šla domov, šla na računalnik, našla kontakte in sem poklicala v Slovengraško bolnišnico dr. Breznikarja. V bistvu celo to je ekipa bariatričnih operirancev. Ne. In sem začela, sem šla v postopek tega. V bistvu prvič mi je bilo najtežje poklicati gor. Ne. So, ja, v redu, prvi pregled. Ne. Prideš gor, reče doktor, ja, to je pa malo preveč sploh, moj indeks telesne teže za operacijo, ne. Da je pa treba tok pa tok shujšati, da sploh sem jaz osebno lahko bila kandidatka za operacijo. Potem so mi pač predlagali ustavitev balončka. To imaš pač ti ustavijo balonček v želodec, ki ga imaš pol leta. Da sem jaz lahko pač shujšala na kile za operacijo. Še pred tem sem mogla pa narediti vse preglede. Ne? Jaz pravim, da je to tak tehnični pregled človeka. Bistvo, moraš iti psihologu, endokrinologu, gastroskopijo moraš narediti. Moraš imeti narediti tudi eno šolo hujšanja, da lahko se sploh prijaviš na drugi pregled. Na drugem pregledu te pa dajo na čakalno listo za operacijo, da si primeren sploh za operacijo. Jaz sem potem šla na ustavitev balončka. Z balončkom sem v pol leta shujšala 26 kil. Ko so mi balonček dali pač ven, ne, sem v roku enega meseca pač potem mogla biti na operaciji v Slovengradcu. Ker sem bila pač vse v redu, izvide sem imela od psihologa, endokrinologa. Jaz sem v bistvu ta čas, ko sem čakala na operacijo, res bila vsak dan na računalniku, brala iz tujih spletnih stranih, od naših, ker imamo tudi dostop, ne.
Veliko sem se pogovarjala z ljudmi in tudi sem ugotovila nekateri, ki so že bili na operacijah, nekateri, ki čakajo na te operacije, kako poteka. Res sem se odločila tako, Maja, zdaj pa dost. Ker meni je v bistvu, ko sem šla s tistimi prvič na pregled doktorju, rekel, ja, le Maja, 5 let še dam, ne? Ampak on ni mislil, 5 let pa fertik, ne? Ampak 5 let pa se bo začela težave, ker res nisem imela težav, na primer, prej s pritiskom, sladkorjem pa to. Ampak slej ko prej bi se vse to pojavilo z mojimi 174 kilami, ne? V bistvu to se odloči operater, ne, tvoj, kaj bo delo zaradi tvojega indeksa, zaradi tvojih navad, pa iz vseh teh izvidov, ne, ker psiholog odvi, kakšen jedec si, kaj so tvoje slabosti, tvoje prednosti, potem tudi dietičar, ki sem posabila omeniti, ne, da vidi in iz vseh teh izvidov se oni odločijo, kaj bojo tep, v bistvu, kjer poseg bojo delali. Operirana sem bila točno 2 leti nazaj. Jaz sem, imaš navodila, ne, postope, kako jesti po operaciji. Jaz sem rekla, da sem se to učila skoraj tako poštevanko v šoli, ne, ker imaš, moraš biti na tekoči hrani, potem počasi začneš vnašati pasirano. Zelo velik pomen dajo na vitamine, ker pač operiranci moramo jesti, pač dodajati vitamine, celo življenje. In to je začelo. Jaz sem se v bistvu po operacijah sem imela možnost, da sem lahko se za 1 mesec odmaknala. In sem res šla tisto, zdaj pa fertik. Začelo se je novo življenje. Tudi dan pred, tist dan, ko sem šla jaz v Slovenjgraško bolnico na poseg, sem doma prekosilo rekla, ker pa če že nisem smela jesti in smela čas za pogovor, sem rekla vse mojim, tako zdaj pa dost. Da sem se pa jaz tako odločila. A bodo sprejeli ali ne, da bom na prvem mestu jaz, ker če bom jaz lahko funkcionirala, bom lahko funkcionirala za vas. Res, da sem to povedala v solzah, ampak meni je tak kamen iz srca se odvalil. Kile so pri meni začele res nenormalno hitro doliti. Začela sem lahko se hitro gibati, telovaditi. Potem so bili tisti obrazi, ne. A si zdaj bolan ali imaš raka ali kaj imaš. Veliko je bilo, sem spoznala meni osebno, psihično, me je najbolj prizadelo. Ko nisem videla, da so prijatelji, moji prijatelji, ampak sem več podpore dobila od kolegov, ki so, ko ti rečejo, ne vem, koliko si shujšil, ne, samo da vidijo, a res gre, ne, ne pa, meni je bilo veliko pomenilo, kak pa si, a gre. To je meni bilo tisto, po eni strani me je prizadelo, ker tiste, ko smisla, da so prijatelji, ne, v bistvu niso bili prijatelji, ne. To me je, veliko je bilo tega, ne, tudi v družini odnosi z partnerjem so se spremenili. Vse pač pride, ne, in se moraš v bistvu boriti. Ker pač drug človek postaneš. Kile so šle dol, ne. Jaz sem do zdaj shujšala 102 kili. Ampak koža ostane, ne. Začne viset. Jaz, v bistvu, ni bilo lepšega, ko sem šla lahko jaz v fitness, mislim, na vode, na vadbe in ko lahko, ne vem, nogo gor dvigneš in držiš, ko prej nikoli nisi mogel, ko lahko nariš počep, ko, ne vem, ko skočiš, ko lahko greš, ko si šla leteti, ko sem videla, da lahko tečem, ne. Ampak koža je bila, je vesela, ne, in ko sem šla recimo teči, sem imela stezni gor, ampak zdravo je bilo tako, da meni skozi ploska, ker je koža pač vesela. In recimo, ko pač določene kile shujšaš, ti tudi lahko greš do plastičnega kirurga za odstranitev kože. Uh,
Jaz sem se odločila pač za prvo za odstranitev kože okrog trebuha, ker me je pač najbolj motila pri delu, mislim, pri telovadbi, pri vsem. Pač se mi zdi, da je to bilo tako občutek, sem imela, kot da ni ta koža moja, ne. Kot nek privesek zrave, ne. In sem šla k plastični kirurginji, smo se posvetovali. In sem v bistvu že ta poseg šel za mano, je za mano. Me je bilo pa zelo strah, ker recimo jaz sem velik s temi puncami in tudi moškimi, ki so že to šli čez. Smo se pogovarjali, da je to zelo boleče, ampak jaz moram potrkati. Meni je šlo to brezhibno, brez težav. 1, 2, 3 sem to rešila. Zdaj pa čakamo na druge. Ne? Zdaj je še pa koža na rokah, dojke, ampak počasi, pa ziher. Recimo tisto leto preden sem šla na operacijo, ne, ko sem imela največ kil. Ne. Takrat je tudi recimo sem šla po plaži in tudi kaj sem prvič recimo doživela, ne otroci, starejši ljudje, ne, tisto, dej, poglej, kaka je. Ne. Potem sem šla pa na operacijo in leto je minalo in grem jaz na morje. Koža je visela, prej bilo vse to napeto, bila sem tisto idealna. 90, 90, 90. Samo, da je bilo pri meni 200, 200, 200. In potem, kako sem jaz zdaj oblekla, ne. Prej sem imela samo dvodelne kopalke in jaz sem dala enodelne kopalke gor, ne. Pridem na plažo, sem mislila, zdaj pa sem zgledam, ko je nasedu kit na plaži, ne. In res, da so me vsi gledali, ne. Ampak sem rekla, ne bom. Naj vidijo kožo, naj vidijo vse. To je v bistvu moje. Tako da je bilo, je zanimivo tisti pogledi, ko te pogledajo, ko ne veš, kaj se ljudje mislijo, v bistvu, ali je nek gnus, ali je nekaj tisto, večkrat drug človek reče tisto, le kako je. Mislim, ko ga vidiš v očeh, si misli, le kako debela je, kako je. In tisto debeli ljudje občutimo. Zlo. Ampak so starejši bolj nesramni kot otroci. Otroci saj rečejo, ole, kako pa, zakaj smo ti tako debela? Oni pa tisto z očmi ti povejo hujše pa grše besede. Jaz bi rekla, da je to bolezen, v bistvu, v bolezensko stanje se spremeni, ne? Zato ker, ko ješ, ne, je tako zasvojenost. Ne vem, ne moreš nehati, ne. In bi lahko sam jedel, ne. Še zdaj, tudi moje oči bi še jedle. Ampak moraš biti tako trden, reč ne. V glavi v bistvu tudi in čeprav kdaj, mogoče se malo prekršiš, ne. Čeprav je tudi 2 leti od tega, ampak ne, moraš se odločiti, zdaj sem pa jaz. In ne. Zato tudi eni ne uspejo, recimo, ker še probujejo, ne. Ker imamo klub, operiranci, ki ga jaz tudi redno obiskujem, ker dobiš tisto hrano, duševno hrano, kak so eni uspeli, ne vem, kaj vse, to se lahko pogovarjaš, ne vem, z ljudmi, ki so čez to šli. Jaz recimo se težko, recimo s kom pogovarjam, pa mu razložim, lej, tale žemljica bela je bila pa boljš, ko ne vem kaj. Ko recimo ne mislijo, pa žemljica ko žemljica, ne. Meni je bila pa sveta, recimo, za pojest. To je tako občutek bil. Ja, sem se, ampak je težko. Se še učim. Meni se tako pravijo, da se celo življenje učimo, tudi hrano se učimo. Ampak se moramo odločiti, a se bomo učili za sebe, a se bomo učili za druge. Jaz se še v bistvu sploh ne vidim, da sem shujšala. Mislim, se privajam. Tudi v trgovini še grem prvo na XXXL številke, ne. Čeprav vsak dan sem pred ogledalom, pa se gledam, predstavljam, o, a to sem jaz, ne. Tudi čevli, recimo, so 2 številki manjša številka. Ampak težko se navadiš, no, da si suh. Jaz se še imam, jaz tudi povem, da sem bila debela, da sem... Še kar rečem, da sem
debela, ampak rečejo notri, da se pa umir, da pa imaš dost. Ampak ne skrivam, jaz tudi govorim o tem, ker tudi zdaj vem, da recimo vsaj 5 ljudi je, ko je videlo mojo zgodbo, je šlo v ta sistem, v, mislim, program, da dobijo neko energijo. In jaz sem ful vesela, če lahko z besedo komu pomagam, pa mu razložim, kaj lahko stvari za sebe. V bistvu nisem pogrešala, ne, sem bila zadovoljna, strokovno. Mogoče bi pol zdaj po posegu, čeprav je klub obstaja, mislim, je, ampak ne vem, nekateri ljudje imajo velik problemov pol psiho, ne, po posegu, kolikor se z njimi pogovarjam, ampak ne upajo povedati na glas. To je to, vsi so zadovoljni, veseli, noter jih pa režira. Ja, če bi me v polnoči izbudili, pa me vprašali, a še ga še enkrat maja čisto, pa ne, niti pomislim, ne. Samo moj odgovor je, ja, takoj. Hvala Maji, da je z nami delila osebno izkušnjo lastne bitke s kilogrami, ki jo je tudi uspešno dobila. Želimo jim mnogo uspeha tudi v bodoče. Z nami nocoj v studiju pa pozdravljam gospo Barbaro Rože, doktorico medicine in specializantko splošne kirurgije iz splošne bolnišnice Sloven Gradec, ki nam bo predstavila operativne posege, ki pripomorejo k doseganju ciljev in zniževanju telesne teže. Dobro večer. Čezmerna hranjenost in debelost sta najpogostejša krivca za mnoge bolezni. V Sloveniji je bilo tako 2012. Izvedena nacionalna raziskava, ki je pokazala, da kar 37% čezmerno hranjenih in 17% debelih ljudi. Ali govorimo o debelosti kot bolezni ali zasvojenostjo s hrano? Ja, verjetno bi lahko v določenem procentu pravzaprav govorili oboje. S tem, kar se pa mi ukvarjamo, ne, je pa debelost bolezen. Pravzaprav v svetu ne govorijo več samo o morbidni debelosti, ampak kot o celotnem metabolnem sindromu. Tako da ja, pri tej prekomerni prehranjenosti sigurno lahko govorimo o bolezni. Lakota je eden od človekovih najmočnejših nagonov. Občutek lakote različno obvladujemo različne tipe ljudi. Ali poznamo morda različne tipe jedcev? Sigurno, ne, že to, kot smo tudi iz prispevka Maje lahko videli, nekateri se prenajedajo v ogromnih količinah hrane, mogoče niso niti toliko visokokalorične. Medtem ko drugi, pa seveda v drugih visokokaloričnih obrokih, sladkarije, slaščice, sladoledi, čokolade. Tako da poznamo različne tipe jedcev in naša naloga potem v ambulanti je seveda te različne tipe jedcev prepoznati in jih glede na to tudi pravilno diagnosticirati in seveda izbrati pravilno metodo operacije. Maja je omenila torej, da je njena pretirana ješčnost bila že prešla nekako v navado. To pomeni, da je pomembno, kakšne prehrambene navade dobimo v otroštvu? Sigurno, sej verjetno je to nam vsem znano, a ne, da so da nekaj podedujemo, nekaj se pa je nam privzgojeno, kako so se prehranjevali naši starši, koliko obrokov na dan smo imeli, kak življenjski slog, stil, so ga nam poskušali privzgojiti, ne, sedaj je to tudi v zvezi s tem povezano. Po merilih Svetovne zdravstvene organizacije ima odrasel človek, bomo rekli, normalno telesno težo, če se njegov indeks telesne mase giblje tam nekje med 18,5 do 24,9. Kaj sploh pomeni indeks telesne mase, kako se izračuna in kdaj nas opozori, da smo že predabeli? Ja, indeks telesne mase se izračuna kilogrami človeka, ki ga delimo z telesno višino na kvadrat. Ta razpon, kot ste omenili, ne, od 18 do 24 oziroma do 25, je kar velik.
če bi, ne vem, recimo, da za primer povem, če bi jaz imela indeks 25, bi jaz mogla imeti skor 90 kg, kar je pa kar dost preveč, a ne. Tako da nam je to v nekakšno pomoč pri odločanju za operacijo. Seveda pa nam ta indeks telesne mase pove, a ne samo kilograme, ne pa dejanske konstitucije človeka. Ne? Kot vemo, nekdo, ki je mišičast, lahko kljub temu ima višji telesni indeks, pa zato še ni predebel, a ne? Oziroma nima tiste nevarne maščobe, kot mi temu rečemo. No? Omenili so tudi vpliv staršev na prehrambene navade. Zanima me pa, ali je morda vpliv tudi genetike na razvoj debelosti pri posameznem človeku? Sigurno je. Kot vemo, so naši, tudi deloma naši slovenski znanstveniki odkrili gene, ki so pomembni za razvoj debelosti, vendar pa ne to v celoti zaznamuje debelosti. A ne? Nekateri so bolj, imajo večji rizik, da se pri njih razvije debelost, ni pa genetika bistveni dejavnik. Ne? Torej, hočem samo povedati, da lahko ogromno naredimo sami, ne da se venomer izgovarjamo na genetiko. Kaj pa različna psihološka stanja? Ali lahko določene duševne bolezni morda povzročijo, da se zatekamo k hrani? Ja, v bistvu to večkrat vidimo. V naši ambulanti je to skor stalnica. Velikokrat opažamo, da že ljudje, ki so v mladosti bili podvrženi manjši samopodobi, a ne, da se to samo stopnjuje in nekako to potem poskušajo kompenzirati z povečanim vnosom hrane. Tako da v neki meri to sigurno se upada z debelostjo. Kakšne oziroma katere so pa tiste težave, ki so povezane z debelostjo? Maja je povedala, da recimo ni mogla teči normalno, pa čez čas naj bi se pojavile težave s pritiskom in podobno. Katere so pa tiste težave, ki pa jo sama debelost prinese? No, v bistvu je v prispevku Maja ne bilo povedanega pravzaprav skoraj vse. Večinoma opažamo seveda bolečine v sklepih, potem težave z hrbtenico, koleni, kolki. Zelo veliko pa imajo ljudje težave tudi z sladkorno boleznjo, ne? Z povečanimi vrednostmi sladkorja. Dodatno seveda potem tudi z pritiskom. Ostale bolezni, dobro tudi hiperholesterolemija, povečan maščobe v krvi, so dost pogost spremljajoči dejavnik prekomerno prehranjenih. Vse ostalo pa nekoliko redkeje, ne? Mogoče bi samo omenila, da dost pogosto je še spalna apneja, ostalo pa res mogoče nekoliko bolj redko. No. To, kar se pa najbolj pozna, seveda pol na življenjskem stilu, je pa seveda to težave pa bolečine v sklepih, kolenih, hrbtenici. Večinoma pacijenti, vse kolikor imam jaz nekako tako občutek, pridejo potem tudi zaradi tega, a ne? Ker jih boli. Boli pravzaprav že vse, ne morejo se normalno gibati in bolj se na neki točki odločijo, da poiščejo pomoč. In ko pride do tiste kritične točke, ko si človek reče, zdaj je pa dovolj, tako kot je že Maja povedala, in se odloči za spremembo življenjskega sloga in hujšanje, ali sploh obstaja neko zdravo hujšanje? Ja, pravzaprav mi bi si želeli, da bi z dietami bilo to toliko zdravo in toliko učinkovito, da naše pomoči ne bi potrebovali. Ne? Moramo se zavedati, da operacija pride na vrsto res v tisti skrajni točki, ko vsi ostali mehanizmi in vsi ostali trud odpove. Tako da želimo, da v neki meri diete seveda pripomorejo, a ne? Ampak tako je tudi Maja v prispevku povedala, to so večinoma jojo efekti, kot je tudi Maja omenila, kar pomeni, pacienti sicer shujšajo po vseh teh ločevalnih dietah, beljakovinskih dietah. En kup diet je, za katere občasno tudi mi prvič slišimo v ambulanti, ko nam pacienti povedo,
vendar pa se pol na žalost nazaj izredijo, ne? Tako da tistega trajnega rezultata ni, le 4% ljudi, ki se poslužujejo diet, potem to težo tudi vzdržujejo. Ne? Vsi ostali pa se žal zredijo nazaj, ne? Pridobijo celo več kilogramov, kot so jih pa izgubili. Torej, te diete bi lahko rekle, da niso pravzaprav zanesljive do te mere, da nam uspe? Verjetno, mogoč komu ja, no. Ne morate, tako sem že rekla, ne, v 4% so ljudje posamezniki, ki z dietami shujšajo in potem to tudi vzdržujejo. V veliki meri pa ne, ne. In je pol res mogoč potrebno poiskati še drugo pomoč. No. Pa obstajajo morda zdravila, ki pomagajo pri zdravljenju debelosti? Kolikor sama poznam, je na trgu en kup tablet, ki zmanjšujejo apetit, ki pomagajo pri topljenju maščob in še marsikaj drugega bi se našlo. Ampak žal tudi vse ta pomagala ne pripomorejo k trajni izgubi telesne teže. Tako da je to mogoč neka pomoč za začetek. Vse nakazuje na to, da so pacienti pripravljeni nekaj narediti za sebe, a ne? Ali pa to poltrajna rešitev je pa večinoma žal ne, no. Torej, potrebna je korenita sprememba življenjskega sloga in prehranjevalnih navad, verjetno. Absolutno, absolutno. Z dietami pa vemo, da žal, tudi sami ste že omenili, da ne morejo vsi shujšati in tako zmanjšati indeksa telesne mase. Obstajajo torej posegi, ki jih v skrajnih primerih tudi uporabljate, tako kot ste povedali. Kateri so ti operativni posegi oziroma koliko vrst operativnih posegov pravzaprav poznamo? Ja, operativnih posegov je seveda več vrst. Mi se za tip operacije odločimo glede na vse omenjene izvide, ki jih je že Maja omenila. Ne. Nekako se v bariatrični kirurgiji uporablja največ želočni obvod, kar je tudi zlati standard današnje bariatrične kirurgije. Vsi ostali posegi so, se uporabljajo manj, tudi bolj redko. V preteklosti se je več izvajalo želočnih trakov, kar je verjetno širši publiki bolj znano, kar pa se zdaj nekako upušča. Tako da se v večini primerov poslužujemo želočnega obvoda. To pomeni, da želodec zmanjšamo, hkrati pa naredimo nekakšen obvod hrane. Tako da gre za kombinirano malabsorpcijsko restriktivno metodo. To pomeni manjša absorpcija vse zaužite hrane in hkrati zmanjšan vnos hrane. A ne? To se je tudi izkazalo kot najbolj učinkovita metoda. Kakšni so pa kriteriji, na podlagi katerih se odločite, za kateri operativni poseg boste izvajali? Ja, kriteriji so večinoma, oziroma na podlagi vseh izvidov, a ne, ki so potrebni za v sklopu predoperativne priprave. Kot je že naša pacientka omenila, je potrebno pred samo operacijo opraviti preglede tudi pri drugih specialistih, tako da se prepričamo, da je želodec, na katerem bomo največ operirali, seveda zdrav, zato mora opraviti gastroskopijo. Potem pregled pri endokrinologu, pri psihologini in pri dietetičarki. Na podlagi vseh teh izvidov se potem odločimo, kateri tip operacije je za pacienta najbolj primeren. V večini primerov, mislim, seveda mi nekako svetujemo, kaj bi za paciente bilo najboljš. Želimo pa to izbiro tipa operacije doseči nekako v sodelovanju z pacientom, a ne? Ker v končni fazi je le pomembno, kako bo on s tem shajal, a ne? A se bo navadil na način prehranjevanja ali ne. Tako da izberemo nekako skupaj. No. Kakšni so pa dejavniki tveganja po sami operaciji? Obstajajo morda kakšne nevarnosti? Sigurno obstajajo nevarnosti. Sama operacija ni mala, to je dost invaziven poseg. Mogoče se občasno zdi, ko da je mala, ker je to že toliko rutinsko izvajamo,
ampak obstaja en kup nevarnosti za možnih zapletov, ki so povezani za samo operacijo, ne, ker se to pač operira v trebuhu, lahko prije do poškodbe črevesja, žil, drugih trebušnih organov, jeter, vranice in tako naprej. Tako da je možnih en kup zapletov in tega se morajo pacijenti seveda pred operacijo tudi zavedati. To jih seveda posvorimo in se poskušamo morebitnim zapletom čim bolj izogibati. Takda. Pa pri, recimo pri resekciji želodca, ali dejansko odrežete del želodca? Z kirurškimi inštrumenti se prekine del želodca oziroma se ga zmanjša na nekje 30 do 40 ml. In na ta mali del želodca, ki ga mi sedaj umetno ustvarimo z inštrumenti, se prišije tanko črevo. Tako da tisti večji del želodca, ki ostane v trebuhu, je prekrvavljen vitalen. Mi iz trebuha ne odstranjujemo nobenega organa. A ne? To ostane vse v trebuhu, prekrvavljeno, vitalno. Tako da, kot je mogoče zmotno prepričanje v javnosti, da je to irreverzibilna operacija, to ni. A ne? Če bi se zaradi, ne vem, težke anemije ali zaradi kateregakoli drugega vzroka enkrat pojavila potreba po rekonstrukciji oziroma po prvotnem stanju, se to tudi da nazaj narediti, ne? Tako da to ni irreverzibilen poseg. In vsi organi ostanejo, oziroma ostali, večji del želodca ostane v trebuhu, prekrvavljen, vitalen. Na kakšen način pa pacijenti potem pridejo v vašo ambulanto, torej bariatrično ambulanto? Kdo jih napoti ali sploh potrebujejo napotnico? Ja, v našo ambulanto v bistvu največ napotijo osebni zdravniki. Seveda pa so možne napotitve tudi od drugih specialistov, včasih endokrinolog pošlje, ne. Največ pa seveda osebni zdravniki, naši pregledi so seveda vezani na napotnico, ne. Tako da ni to nobenega zadržka, no. Največ pač so tisti zdravniki, ki imajo osebni stik z pacijentom, poznajo njihov življenjski slog, način prehranjevanja in tako, da v bistvu jih oni, v večji meri oni usmerijo na pregled k nam. Maja je opisovala, kateri je bil tisti kritični moment, ki jo je pripeljal do vas. Po samem pogovoru v bariatrični ambulanti ste verjetno prišli do skupnega zaključka, pa vendar me zanima, ali je morda lahko pacient se sam odloči za vrsto posega, katero naj bi opravljali pri pacientu? Vse to sem v bistvu nekaj že prej omenila. V določeni meri ja, a ne? Ampak seveda je pa naša naloga, da pacijentu predstavimo vse tipe operacije in kaj določen tip operacije za pacijenta kot takega pomeni. Tako da, če pride, recimo primer, da pacijent, ki je obremenjen 12 ur na dan, potem pride zvečer in se naenkrat ogromno naje, a ne, nam že ogromno pove o načinu življenja, o prehranjevalnih navadah, tako da potem iz teh informacij potem sklepamo, kateri tip operacije bi bil za pacienta najboljši in mu temu primernega tudi svetujemo. Se pa, tako sem rekla, v končni fazi seveda mora pacient strinjati, ne, mora vedeti, kaj tak poseg za njega pomeni, a bo s takim posegom pripravljen in sposoben potem normalno funkcionirati ali ne. Ne. Tako da v neki meri se seveda pacient tudi odloča za tip operacije. Zakaj pa je pomembno, da pacient opravi vse te preglede, recimo Maja je omenila, od endokrinologa pa dietetičarke? Zakaj so pomembni vsi ti pregledi? Ja, kot sem že omenila, ne, mi izvajamo posege na želodcu v večji meri. In bistvenega pomena je, da mi operiramo zdrav želodec. A ne, ne moramo mi operirati želodca, ki je že gastroskopsko bil izpostavljen sum, da je neko obolenje v ozadju. Tako da zaradi tega pač bistvenega pomena, da opravijo gastroskopijo, da vidimo, da je želodec zdrav in da lahko na njem izvajamo operativni poseg. Seveda pregled pri endokrinologu nam pove ogromno o hormonskem stanju pacijenta in izključi druge vzroke debelosti. A ne? Ne, da bomo mi zdaj operirali, potem pa bom bil
čez čas ugotovili, da je pa v bistvu vzrok v hormonih, a ne, ker potem operacija seveda ne, ni na mestu in ni indicirana. No. Koliko časa po operativnem posegu na želodcu pa pacijenti prihajajo k vam še v bariatrično ambulanto? Mi bi želeli, da take paciente vodimo enkrat letno vse življenje, celo življenje, ampak dobro, v določeni meri nam to kar uspeva. Nekaj pa verjetno tekom časa seveda zgubljamo, a ne, ker se pacienti počutijo super in potem mislijo, da kontrole pa seveda niso potrebne. V prvi fazi pride en mesec po operaciji, je prva kontrola, potem čez 3 mesece in čez pol leta javljajo telesno težo in počutje našim diplomiranima sestrama, ki to skrbno beležita in vnašata tudi v center odličnosti, za kar upamo, da bomo v prihodnosti pridobili certifikat. In potem je kontrola enkrat letno. Ob vseh teh kontrolah kontroliramo laboratorij, vse vitamine, minerale, ki tako poudarjamo, da jih je potrebno nadomeščati, vse življenje in seveda splošno počutje. Ne? Tako da, želeli bi si, da paciente vodimo enkrat letno vse življenje. No? Bomo pa videli, v kakej meri nam bo v prihodnje tudi to uspevalo. Kakšno vrsto podpore pa dobijo pacienti med zdravljenjem? Torej, od prvega obiska pri vas v ambulanti, po operaciji in sami, kakšna je ta podpora? Ne vem, če prav razumem, mislite v smislu psihološke ali... Ali ima kakšno psihološko podporo? Ja, predoperativno je seveda potreben pregled pri psihologu, potem pa imamo, kot je Maja omenila, enkrat mesečno vsak zadnji torek klub operirancev, kjer naša psihologinja redno sodeluje in naredi en levji delež pri pacijentih, ki jih pripravljamo na operacijo, so že po operaciji. Tako da v sklopu te priprave seveda oziroma podpore levi delež naredi psihologinja. Ne? Mi jih, tako sem rekla, naročamo na kontrole v ambulante. Želeli bi si, da bi jih večkrat in večkrat kontrolirali, kar je pa zaradi prezasedenosti in vse večjega števila pacijentov to žal včasih malo manj mogoče. No? Vemo, da je hujšanje vseživljenjski proces in da gre za, kot smo že rekli, korenito spremembo življenjskega sloga. Kdaj pa lahko rečete, da je pacient po operaciji opolnomočen in da ne potrebuje več strokovne pomoči? Ja, to je malo težko definirati. Ne? Tako sem rekla, želeli bi si, da jih vodimo celo življenje oziroma imamo nekako stik z njimi, a ne? Ker... kot je tudi Maja omenila, se ona še zdaj ne počuti, a ne, kot suha oziroma kot normalno prehranjena. Tako da bi težko definirala, kje je tista meja, da pa naše pomoči ne potrebujejo več. A ne. Včasih že, kot sami vemo, je dovolj pogovor, sam en na svet, telefonski pogovor, 2 minuti, pa je to že naredi še levji delež za pacienta. No. Tisti, ki nimajo težave s prekomerno težo, ne morejo razumeti, da po operaciji in znižanju telesne teže pacienti še vedno niso zadovoljni s svojo samopodobo, ki jo vidijo v ogledalu. Deloma je to zaradi te samopodobe, ki jo imajo v misli še iz časa, ko so bili debeli, deloma pa tudi zaradi te odvečne kože, ki je ostala. Se lahko pacienti samovoljno odločijo za odstranitev te odvečne kože? Po 2 letih, ko nekje mi pričakujemo, da se je hujšanje ustavilo in če presodimo seveda, da je pri pacientu prišlo do obilo odvečne kože, kot je omenila naša pacientka, potem mi paciente napotimo na plastično kirurgijo, kjer te posege opravijo. Tako da po 2 letih so za enkrat še za strani zavarovalnice tudi upravičeni do korekcije odvečne kože. Je pa seveda, a ne, če so spremenili življenjski stil, se pričeli dovolj gibati, opažamo vse bolj, da je pri marsikateremu pacijentu ta koža se toliko skrčila, da ta poseg pravzaprav niti ni potreben. A ne. Ampak zaenkrat, tako sem rekla, so še upravičeni do korekcije odvečne kože in jih tudi brez problema na plastično kirurgijo naprej napotujemo.
pa se lahko pacient oziroma pacientka sami odločijo, iz katerega dela bo ta odvečna koža šla najprej stran? To moram reči, da čisto iskreno ne vem, ampak verjetno ja, ne, ker imajo največje težave, večkrat ostane v predelu trebuha, toliko odvečne kože, da so tam kaka glivična vnetja, ne, sploh poleti, ko je vroče, tako da verjetno v prvi meri pač tisti predeli, ki jih najbolj motijo in so najbolj moteči. No. Tako da mislim, da se lahko vse posvetujejo z svojim plastičnim kirurgom, kjer je poseg opraviti najprej. Maja je povedala, da v glavi še vedno ni preklopila, da ni več debela. Koliko časa potrebujejo operiranci, da izboljšajo svojo samopodobo? Ja, čisto odvisno. Nekateri že po 4 dneh imajo čisto drugo predstavo. Eni pa, kot smo slišali, še po, ne vem točno, kdaj je Maja bila operirana, ampak še po 5 letih tudi ne. Tako da je to dosti odvisno od vsakega posameznika, samopodobe, že pred operacijo. In tudi malo verjetno, kako predstavo ima pacient sam o sebi in kaj se je tudi po operaciji predstavljal, kako bo to potekalo. No. Tako da tu je časovni razpon kar velik. Omenili smo tudi klub operirancev. Kako lahko pridemo do njih, kakšne so poti in načini? Ja, to je klub operirancev, ki, kot sem že omenila, dela vsak zadnji torek okoli 14:30 ure v Slovengradcu. Na ta klub so dobrodošli vsi, tako kot sem rekla, pacienti, ki so že bili operirani, ki čakajo na operacijo, ki so v vmesnem obdobju, ki se še odločajo, a bi to za ta korak se sploh odločili, tako da to ni zadržkov. Je pa sigurno primeren in, kot slišim ze strani pacientov, zelo dobrodošel, ker tam izmenjajo informacije, od ljudi, ki jih v bistvu ki so že šli skozi operacijo in dobijo z prve roke informacije, ki jim tudi mi kot zdravniki ne moramo dati. Ne, pač pacienti pojejo svojo izkušnjo, ki je pa mi kot take nimamo. Ne. Mi smo le v drugi vlogi. Torej, če povzamem, koliko ljudi v Sloveniji se pravzaprav bori z odvečnimi kilogrami oziroma je predebelih pri nas, recimo v Sloveniji, če imate morda ta podatek? Točnega podatka moram reči, žal nimam. Je pa zaskrbljujoče dejstvo, ne, da je teh predebelih, prekomerno prehranjenih, vse več mladostnikov. Zadnji podatek, ki sem ga prebrala, je bil, da smo v Sloveniji četrti v Evropski uniji po predebelih mladostnikih, kar mislim, da je dost zaskrbljujoč podatek. No. Tako da mislim, da je v veliki meri treba prilagoditi življenjski slog oziroma ga spremeniti, ker nekaj očitno delamo narobe. No. Pa kaj bi recimo potrebno otroka, ki je prekomerno prehranjen, bi potrebno dati na samo dieto? Jaz mislim, da sama dieta ni dovolj, a ne? Ker že tak, če boš otroku rekel, da more pa zdaj jesti brokoli, oče pa mama bo ta pa zravno jedla ocvrt zrezek, jaz mislim, da to ne bo pripomoglo. A ne? Tako da je vsaj po mojem mnenju potrebno spremeniti celotni življenjski slog. Za otroke mislim, da je bistvenega pomena, da to spremenijo tudi starši, a ne? Ker redko moram povedati, da vidimo, da bi otroci bili predebeli, starši pa ne. A ne? Tako da je po moje bolj kompleksno treba to, se bolj kompleksno lotiti celotne zadeve. No. Torej, z zdravim življenjskim slogom moramo začeti že zgodaj v otroštvu, je tako? Tako je. Dr. Barbara Rožej, hvala za obisk v studiju. Malenkost, hvala vam. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala, ker ste bili nocoj z nami. Ne pozabite, skrbite za svoje zdravje in imejte radi svoje telo. Želimo vam lep večer in lahko noč.